Pozdravljeni, moje ime je Uršula. Danes sem za vas spet pripravila igro Izberi karte. Lahko boste izbirali med 3 kupčki, torej prvim, drugim in tretjim, torej med angelskimi kartami. In svetujem vam, da globoko vdihnete, da se povežete s svojo intuicijo in potem izberete. Vprašanje danes pa bo, kaj se bo manifestiralo v moje življenje. In to je glede službe, posla, financ, ljubezni ali pa kakšne druge, torej splošne stvari. Na splošno, kaj se bo manifestiralo v vaše življenje, bomo rekli v roku 3 mesecev do 6 mesecev. No, pa kar začnimo. Zdaj bomo postavili stran, pa kar začnimo za prvo skupino. Torej, kaj se bo vam manifestiralo? Torej, vam se bo manifestiralo nekaj lepega. Torej, kaže vam na splošno en velik preboj v življenju. Lahko pomeni, da boste dobili kakšno nenavadno, zelo dobro idejo glede posla in da boste s tem potem zaslužili tudi precej denarja. Kaže vam, da boste uspeli torej na splošno, da boste čutili uspešnost v službi, v poslu, tudi pri financah vam kaže neverjetne priložnosti, tako da če lahko vložite kakšen denar, ga vložite, ker se vam bo to zelo dobro obrestovalo. Torej vam kaže res nek usoden preobrat, ki bo pa zelo, zelo za vas pozitiven in boste dosegli nek uspeh, zmagoslavje, torej zadovoljstvo. Torej lahko bi to pomenilo tudi, da boste napredovali v službi ali pa da boste dobili neko dobro službo. Lahko to pomeni tudi, da boste se lotili nekega projekta, ki bo izjemno uspešen, ali boste pa zaključili nek projekt, ki bo zelo uspešen. Torej, kot sem rekla, na področju financ tudi zelo dobro, torej zvišanje prihodkov, napredovanje, višja plača. Vendar vam kaže, da tudi če se vam bo plača zvišala, bodo ti prihodki redni, vendar mogoče vseeno to ne bo tako veliko, kolikor ste pričakovali. Torej, na začetku bo veliko navdušenje, potem bo pa mogoče čez nekaj časa boste imeli občutek, da mogoče bi pa vseeno lahko zaslužili več oziroma dobili več. Torej, ta priložnost v poslu, službi, bomo potem povedali tudi še za ljubezen. Torej, ta usodni preobrat, pozitiven, to veselje, zmagoslavje, uspeh bi se na koncu lahko izkazal kot mogoče ne tako željen oziroma ne tako zelo uspešen, kot bo izgledal na prvi pogled. Vas bo pa prisilil, da boste pogledali vase, torej kdo ste, kaj vi v resnici želite in kakšen uspeh vi v življenju želite. Torej, ta uspeh vam bo v bistvu odseval oziroma pokazal, kaj vi v resnici torej hočete od sebe in do kje ste pripravljeni iti za uspeh in kakšen uspeh želite. Torej, lahko tudi pomeni, da boste neko stvar, ki ste jo že prej delali, da boste dobili neko originalno idejo, kako jo izboljšati. Tudi v to smer bi šla lahko ta razlaga, ne? Torej, kar se tiče ljubezni, prav tako vam kaže zelo dobro, torej možnost za roke, poroke, če imate stalnega partnerja, ampak je prav tako, torej sicer nek uspeh, vendar hkrati tudi svarilo, da morate torej pri svojemu partnerju se zavedati, da vam on nekatere stvari odseva. Torej, tisto, kar vas pri njemu razjezi, tisto je v bistvu vaš problem. Torej, ni vaš partner kriv za to, ni on odgovoren, on je samo glasnik, ki odseva tisto, kar je v vas problematično, torej neko vašo travmo, nek vaš potlačen spomin. Naprimer, če ste vi v otroštvu doživeli nekaj težkega in ste to potlačili, temu rečemo zamrznjen spomin, torej zamrznjena čustva. In potem, naprimer, bomo rekli zdaj v sedanjosti, če vam partner nekaj reče, pa vas to prizadene, to ni v bistvu on kriv za to, torej, ampak vi to odsevate in on je samo glasnik, ki je v bistvu to samo v vas sprožil. In torej, če se vi jezite na njega in če vas nekaj zmoti, to pomeni, da je to v bistvu v vas, torej, da je on sprožil v vas nek potlačen, zamrznjen spomin in da morate to rešiti. Torej, s tem se boste tudi precej ukvarjali. Drugače pa torej velik uspeh vas čaka, tako kot sem rekla, napredovanje, povišica. Če lahko kam denar naložite, bi vam svetovala, da ga naložite, ker se bo pač obrnilo na dobro in pač nek uspeh, zmagoslavje, res zadovoljstvo. Vendar seveda tudi torej
vpogled vase, svetujem vam mogoče 15 minut meditacije zjutraj zvečer, mogoče tudi, da preberete kakšno duhovno knjigo. Kaže vam, da se vam bo v 3 dneh, 3 mesecih to zgodilo, da boste tudi dobili neko pomembno sporočilo v povezavi s tem in da boste tudi precej delali na sebi, torej, in se boste spraševali, kaj želite v življenju, torej ne samo glede posla, tudi glede ljubezni. Torej, kaže vam, da ste bili mogoče v preteklosti žalostni zaradi nekih določenih stvari, vendar boste to zelo dobro premagali. Bili ste tudi precej čustveni, posebej na poslovnem področju, so vas nekatere stvari prizadele, zdaj pa boste torej dosegli tisti preboj, tisti uspeh, ki si ga že tako zelo dolgo želite. Je pa to povezano tudi z vašim napredovanjem v smislu dviga zavesti. Torej, nekatere stvari ste dojeli pri sebi, posebej s tem, kdo ste, kaj želite tudi v odnosih, kaj želite od drugih ljudi, ne? Torej, in pa kaj želite sami od sebe. Morate se pa zavedati, da je naše življenje sestavljeno tako, da so torej vzponi in padci. In zdaj v 3 do 6 mesecih vas čakajo torej, zelo pozitivne izkušnje, zelo pozitivna dogajanja, tako v službi kot v ljubezni, pa tudi trenutki, ko boste mogoče malo bolj žalostni, ko boste malo vznemirjeni, in takrat se vam pa svetuje, da bolj pogledate vase, da se ukvarjate sami s sabo. Torej, kaže vam, da morate precej delati na samozavesti, na 3. čakri, torej odnos do drugih, odnos do sebe, koliko ste pripravljeni ljudem popuščati, ali znate torej reči ne ali ne. Torej, čutim bledo rumeno v vaši auri, pomeni, da morate v tem življenju razčistiti ali odnos z očetom in pa odnos z drugimi ljudmi, torej, in začeti postavljati zdrave meje. Kaže vam seveda, torej tudi mogoče imate trenutno malo, bom rekla, neravnovesja v srčni čakri, saj vam kaže, da morate razčistiti glede nekih preteklih čustev, posebej na poslovnem področju, pa tudi glede partnerstva. In torej, kot sem rekla, pogledati vase, zato se vam res svetuje meditacija, ker v bistvu, ko mi meditiramo, se najprej zavedamo sebe in bolj se zavedamo sebe, torej potem se tudi bolj zavedamo drugih ljudi. Kaj je v bistvu problem v odnosu do drugih ljudi? Kaj je v bistvu tisto, kar moramo razčistiti v odnosu do drugih ljudi? To se nam potem pokaže, če se obrnemo vase. Bolj smo pozorni tudi torej na svoje, bom rekla, obnašanje in obnašanje drugih ljudi. Torej, bolj smo pozorni tudi, kako se odzivamo na določene okoliščine. In vam kaže v prihodnosti, da se boste precej s tem ukvarjali, da boste šli vase, da boste razmišljali o tem. Ženskam bi svetovala tudi, da pazijo na spodnji del trebuha, na organe v maternici. Lahko bi se tukaj pojavile kakšne težave. Tukaj so skozi neki zvoki in to je zato, ker je pa tukaj z mano moja psička. In upam, da ne zamerite, torej, bila je zelo nemirna in sem jo vzela k sebi in zdaj jo moram tukaj božati, tako da je tukaj malo prekinito, ampak drugače pa zelo pridna. Ime je pa Chloe. Chloe, boš pridna, pejdi tam se čičet. Pejdi se čičet. No, pejdi. Ne, boš tukaj. No. Torej, lahko rečemo tudi, da bodo neke prekinitve, a ne? Torej, za ženske bi rekla, da pazite torej rodila, torej jajčnike, a ne? In pa, kot sem rekla, torej imate neko blokado na srcu, torej neko preteklo žalost, ki jo morate še razčistiti in si v bistvu priznati samemu sebi, zakaj so določene stvari šle narobe. Torej, in se zavedati torej, teh ciklov v življenju, a ne? Torej, enkrat smo na vrhu, enkrat smo na dnu, ampak to je del življenja, a ne? Tudi sreča je samo neka trenutna situacija, tako da to bi poudarila, a ne? Pri vas je to zelo pomembno. Drugače,
v ljubezni, torej če ste samski, te karte lahko pomenijo, da boste spoznali nekega novega partnerja, neko usodno poznanstvo, ki vas bo zelo prebudilo, ta partner vas bo spoštoval, vas bo imel rad, torej usodni partner je to, torej karmičen. Vse karte nakazujejo na to, boste sicer z njim zadovoljni, vendar bi znal v vas sprožiti neke podzavestne vzorce, ki jih boste morali reševati. Torej, finance vam kažejo, torej kar dobro, lahko je kakšna povišica, torej večji priliv denarja, vendar se bo kasneje izkazalo, da mogoče si želite več, oziroma da ste mogoče od tega napredovanja ali pa povišice pričakovali več, pa mogoče na koncu ne bo tako dobro, kot bo izgledalo na začetku. Ampak dohodki pa bodo, torej kaže glede službe v redu, torej stalni dohodki, stalni prihodki, torej napredovanje, torej glede partnerstva prav tako, če ste v nekem partnerstvu že dolgo, nadaljevanje partnerstva, partner vas bo nekaj zelo prijetno presenetil, vendar imate s tem partnerjem določene stvari še za razčistiti. Tudi glede denarja se morate malo bolj dogovoriti, kaj kdo hoče, kaj ne. Včasih od partnerja imate občutek, da vam ne da toliko ljubezni in pozornosti, kot bi vam jo lahko dal. Torej, svetuje se vam en odkrit pogovor s partnerjem, da vi poveste svoje čustva, on svoje in se bo vaše partnerstvo precej izboljšalo. V 10 mesecih ali pa 10. mesec pa tudi lahko pričakujete neko razrešitev povezavi z enim prijateljem, da se bo neka situacija pozitivno razrešila. No, bom še mogoče pogledala še 2-3 karte. Torej, kaže vam torej v 3-6 mesecih tudi, da boste izjemno dobro komunicirali z drugimi. Svetuje se vam, torej, tako kot sem že prej rekla, da se s partnerjem poslovnim ali ljubezenskim pogovorite, torej da se usedete za mizo in se pogovorite o stvareh, vendar boste v komunikaciji zelo uspešni in stvari bojo res za vas se obrnile na bolje. Torej, tako v poslu, tako v ljubezni, tudi zdravje se vam bo izboljšalo, finance kažejo tudi dobro, tudi neki stalni prihodki, tako da v bistvu vam kaže res precej dobro. No, to je za prvo skupino vse, pa gremo kar na drugo skupino. No, druga skupina. Da vidimo, kaj imate pa vi. Torej, druga skupina, torej, ima pa tudi zelo zanimive energije. Torej, vi se boste pa v roku, torej 3 do 6 mesecev predvsem ukvarjali s tem, kaj želite delati v življenju. Torej, zelo boste osredotočeni na to, kakšen je vaš življenjski namen in vso energijo, ki jo imate, osredotočili na to. Torej, usmerili se boste proti določenemu cilju, proti tistemu, kar si že nekaj časa precej želite in to tudi naredili. Vendar se morate zelo paziti naivnosti in tega, da ne gradite preveč nekih gradov v oblakih, ampak da ste bolj realni in stvarni. Torej, tukaj se čuti precej veliko energije zraka. To so lahko znamenja, torej tehnica, dvojček, vodnar, ampak ni nujno, ne? Torej, lahko pomeni, da ste vi rojeni v teh znamenjih, da imate tam luno, sonce, lahko ste v ascendentu. Torej, vodnar, tehnica ali pa dvojček, ne? Ni pa nujno, torej so te energije. Torej, čutim veliko rdeče energije v vaši auri, pomeni, da morate paziti se, da niste prehitri v določenih stvareh. Torej, preden greste v nek projekt, malo razmislite, ker vi ste se zelo, torej zdaj nekaj imate v glavi, torej kaj si želite narediti in ste se zelo usmerili na to področje, vso svojo energijo, torej vse svoje želje, tako srce, torej potem misli, vse ste usmerili v ta cilj, torej misli, energijo, srce, torej vse je usmerjeno v en cilj in vi to čutite kot vaš življenjski namen. In seveda vaš namen je tak, da
je dobro, da služite drugim na način, ki vam prinaša torej radost vam in drugim. In ne obremenjujte se preveč, ali je zdaj to res to delo, ki ga želite in v katerega ste usmerili vse svojo energijo, ali je to res vaš namen ali ne. Enostavno ga upravljajte in če boste v tem čutili radost, strast, to potem pomeni, da je to za vas tista prava stvar. Jaz sem imela na primer isti problem, sem delala neke določene stvari, ki sem jih imela sicer zelo rada, ampak sem jih potem delala že nekako avtomatično. In sem potem, ko sem ugotovila, da nimam več strasti, oziroma torej, da mi ne zaigra srce, kadar ni tisto delam, sem ugotovila, da to verjetno ni več moj namen. Tako da sem se potem preusmerila drugam. Torej, tam, kjer čutite strast, tisto je vaš namen. Torej, ne glede na to, kaj delate, tam, kjer čutite strast, ker vas žene, da nekaj naredite, delate z veseljem, oziroma da delate brez napora. Torej, brez napora pa čutite strast. To je pomen res tisti pravi namen. In pri vas je dobro, da se osredotočite, da služite nekemu namenu in potem bo tudi namen služil vam. Vendar se vam res svetuje, da niste pri tem preveč zasanjani, da imate stvarne cilje, ker tukaj se vidi veliko zraka, torej veliko energije zraka, malo je pa nekaj, bom rekla, premalo je pa te energije prizemljenosti, torej stvarnosti, povezanosti. Svetovala bi vam, da se lotite vaj, ki so povezane s prizemljevanjem, torej da se prizemljite. Jaz bom v mojih naslednjih objavah na YouTubeu tudi te vaje učila, torej kako se prizemljiti. In za vas bi bilo zelo, zelo dobro, da se prizemljite, ker boste potem tudi lažje se osredotočili na to, kaj je tisto, kar vi dejansko lahko uresničite in kaj ne. Zato, ker zdaj imate veliko idej, ste osredotočeni na nek cilj, namen, ampak nimate pa še čisto razdeljene strategije, imate veliko ciljev, interesov, ampak včasih ste mogoče, bom rekla, se mogoče malo zanašate na srečo, mogoče bi se kar nekam priključili ali bi pa mogoče pač radi, da vam kdo pomaga, ampak torej tole v tem trenutku, bom rekla, ni ravno, bom rekla, možnost, da bo prišlo do tega. Kaže vam torej v roku 3 dni, 3 mesecev, da boste tudi se s tem ukvarjali, torej s tem namenom, s to energijo, ki jo boste usmerili v nek cilj, v nek namen, v tisto, kar želite delati. Ampak, kot sem rekla, se morate prizemljiti. Torej, zdaj sem vrgla še 2 karte, malo za razjasnitev, ampak tudi ni nobene karte, ki bi vas prizemljila. Torej, veliko je čustev, veliko je želje, strasti, veselja, torej navdušenja. Vidi se vam tudi, da ste doživeli neko preobrazbo glede tega vašega namena, torej lahko je sprememba službe, lahko vas bo potegnilo v spremembo službe, v spremembo, lahko je to tudi hobi, ni nujno, da je služba. Boste si želeli spremembe, ampak vas karte vse skozi opozarjajo, da morate biti bolj stvarni, da je sicer pravilno, da čutite tako, da greste proti svojemu cilju, da imate namen, ampak da morate tudi pri sebi razmisliti, kaj je tisto, kar je stvarno, pa kaj ni. Torej, kaže podobno je seveda, če pogledamo na vsa ostala področja, tudi v ljubezni. Torej, v ljubezni vam tudi kaže nek preboj, da se bo nekaj hitro začelo odvijati, kaže vam neko sporočilo in v bistvu vam prav tako kaže, da morate biti malo bolj realni glede neke določene osebe in da se bo na tem področju, torej povezavi z ljubeznijo, zgodil neka sprememba. Torej, da včasih mogoče težko rečete ne, da ste zelo ljubeči, dajete veliko, vendar niste pa dosti prizemljeni, torej niste stvarni glede neke veze, ali bo šla naprej ali ne, torej popuščate, ste ljubeči, čakate, ni pa tukaj te energije, torej stvarnosti, realizacije. Torej, kot sem rekla, čutim vašo auro, torej bledo roza, tudi malo rdeča, torej paziti se morate kakšni honeti, mišice, potem srce, bi bila lahko kakšna aritmija, lahko samo tudi vznemirjenje. Ni nujno, da je pač, da ne bom koga tle strašila, nič ne kaže pač težkega, ampak kaže, da ste mogoče včasih prehitri, da se morate malo umiriti in pa da precej delujete preko čustev, da ste zelo čustveni.
in da tukaj doživljate velike spremembe, preobrazbe, torej imate veliko vode v sebi, pa veliko zraka. Torej, in tudi mogoče res malo naivnosti, sanjarjenja, premalo pa bom rekla, ste pa prizemljeni. Tako da res bi vam svetovala, da delate vaje za prizemljitev. To bi bilo za vas res izjemno pomembno. Torej, kot sem rekla, glede ljubezni vas čaka neko sporočilo, pozitivno sicer, ampak torej ne smete se preveč, bom rekla, prepustiti, da vas čustva čisto preplavijo. Kaže vam lahko neka kratkotrajna žalost, res čisto kratkotrajno razočaranje. Drugače ste v ljubezni, torej tisti, ki imate stalnega partnerja, kar zadovoljni, komunikacija kar v redu. Ta moški vam tudi lahko pomaga pri tem vašem življenjskemu namenu in vas tudi torej, vam pomaga pri tem, kakšni naj bojo vaši cilji v prihodnosti in da jih boste nekako bolj prizemljili. Če pa ste brez partnerja, pa pomeni, da boste v kratkem dobili sporočilo od nekoga, ki vam je všeč in vam tudi kaže na ljubezni, torej neko poznanstvo, bom rekla, v roku tudi 3 mesecev do pol leta. Ja, torej neko poznanstvo, ki vas bo pa tudi precej prizemljilo. Tako da vam v bistvu kaže kar v redu, kaže vam tudi nekaj res, torej veliko novih načrtov in da se boste s časoma naredili načrt, torej svetujem vam, da naredite načrt in da greste v to smer, torej da si naredite res nek plan in si napišete cilje in potem si obkrožite cilje, ki so torej kratkotrajno uresničljivi pa dolgotrajno uresničljivi. To se vam zelo svetujem. Torej, boste tudi lahko urejali dom, prenavljali hišo, stanovanje, delali neke načrte v zvezi s tem, lahko tudi kakšne druge načrte v povezavi s poslom, lahko boste pa delali tudi načrte v povezavi z ljubeznijo. Ampak, kot pravim, se vam pa svetuje, da niste preveč naivni in da ne verjamete vsakomur, tudi glede posla, če vam nekdo obljublja neke stvari in pa seveda tudi v ljubezni. Da včasih delujete bolj stvarno in bolj praktično. No, to je za drugo skupino. Zdaj gremo pa še k tretji skupini. No, kaj pa da vidimo, kaj ima pa tretja skupina. Torej, pri tretji skupini se pa vidi, da so za vami neki težki trenutki, da ste precej v stresu, in da v bistvu prevzemate naloge tudi od drugih ljudi, naloge odgovornosti, da preveč stvari nase prevzemate in da se morate tega znebiti. Torej, da morate začeti bolj gledati nase, bolj se osredotočiti nase in seveda se vam svetuje, da si malo vdahnete od dela. Zelo ste v tem času bili usmerjeni v delo, v produktivnost, v dokončanje nalog, projektov, in se vam svetuje, da se umirite, da greste ven, v naravo, da zadihate, zato da se boste znebili stresa, ker s tem so seveda lahko povezane tudi neke bolezni, torej živčnega sistema, potem pritisk bi vam lahko zanihal, nemirni bi bili lahko, tako da se vam svetuje sprostitev. Lahko pričakujete neko sporočilo, in to precej hitro, neko pozitivno sporočilo, ki vas bo navdalo z velikim veseljem. To je verjetno glede posla, bi rekla. V poslu vam kaže napredek, nova energija, dobili boste neko novo zadolžitev, torej nek nov projekt, novo nalogo in zato morate paziti, ker ste bili že prej obremenjeni precej, torej da ne boste zdaj kar sprejeli neko novo nalogo samo zato, ker so vam to rekli oziroma zato, ker mislite, da morate. Torej razmislite in lahko tudi kakšno stvar rečete ne, ali pa rečete šefu, če imate šefa, da boste torej naredili v nekem določenem roku, torej ne takoj, ampak da si boste vzeli vmes prosto. Naprimer za vikend, ker vam kaže, da ste precej obremenjeni in da mogoče od vas pričakujejo, da boste naredili delo torej res takoj. In tukaj se vam svetuje, da se malo ustavite in da si vzamete več časa zase in da greste v naravo in da tudi počakate. Torej tudi, če ste privat, če delate svoj posel, prav tako se vam svetuje, da pač delo naredite, ampak da si vmes vzamete kakšno uro počitka, pa torej, če ne morete, pa vsaj en dan v vikendu prosto, da greste v naravo, da zadihate.
Drugače vam v prihodnosti torej lahko kaže neko težavo, torej pritisk, nemir, lahko bi vas tudi torej, psihično stvari precej vznemerile. Tako da tukaj se vam svetuje pazljivost. Posebej zaradi tega, ker se vam bodo stvari v prihodnjih 3 mesecih do 6 mesecev izjemno hitro premikale, tako na poslovnem področju, kot tudi drugje, torej bomo potem še za ljubezen povedali. Torej, izjemno hitro se bodo stvari odvijale. Dobili boste nek nov, kot sem rekla, nove zadolžitve, nove naloge. Lahko je tudi neko napredovanje, boste zato dobili neko novo nalogo, nek nov projekt in bo to se zdaj zelo hitro vse odprlo in boste izjemno aktivni. Stvari se bojo hitro premikale in zato torej, morate paziti, da ne pregorite, ker ste skozi v pogonu. Akcija. In zato se vam svetuje malo umiritve. Torej, čutim tudi v vaši auri malo rumene, tudi rdečo energijo, torej ste zelo aktivna oseba, to so tudi ta ognjena znamenja, lev, strelec, torej zelo ste ognjeni, torej tudi oven, torej greste naprej, brez da bi razmišljali, akcija. Tako da se vam res svetuje, da počakate. Ste drugače zelo ljubeča oseba, zelo pozitivno naravnana do drugih ljudi in torej, morate biti pa tudi do sebe bolj nežni, torej se v bistvu malo ustaviti, pa tudi zase poskrbeti. Drugače ste oseba zelo ljubeča, odprta, vidim, da ste tudi na višjih duhovnih nivojih, da ste zelo, torej tudi že na nek način, bom rekla, v določenih stvarih prebujeni. Ste pa izjemno hitri in hočete stvari hitro doseči, kar je po eni strani dobro, ker ste učinkoviti, po drugi strani pa taki ljudje, torej, kot pravim, se morajo naučiti tudi ustaviti se. Ampak stvari se bojo res hitro premikale pri vas, torej akcija, zdaj 3 mesece, 6 mesecev, to je tak pogon. Torej, boste kar zdravi, ampak kot sem rekla, lahko se vam pojavijo te težave, ki sem prej povedala. Tudi v ljubezni bo strastno, torej vas preveva strast. Če imate novega partnerja, bo to zelo strastno, boste šla skupaj na potovanje, torej boste hodila okrog, se boste imela lepo. Prav tako v službi vam kaže, da bi lahko šli na neko poslovno pot in to zelo hitro. In da boste tudi, mogoče, kar sem prej rekla, da bo sporočilo, da bo v zvezi s tem sporočilo, da boste odšli nekam. Torej tudi v ljubezni se bojo stvari hitro dogajale, če ste samski, boste zelo hitro nekoga spoznali in boste zelo hitro se zapletli v vezo. No, pa dajmo še malo pogledati, to je pa zelo hitra energija. Tle pa vas pa vse tako nori pa drvi, da se še jaz ne morem zdaj ustaviti. No, pa čustva, torej prevevala vas bojo pozitivna čustva, ljudje vam bojo odsevali pozitivna čustva, z lahkoto se boste tudi čustveno prilagajali. Če ste učitelj ali pa če delate z otroci, se bo situacija zelo hitro premaknila, veliko bo akcije, veliko bo treba narediti, veliko bo treba postoriti. Tako da vam kaže tudi zelo aktivnosti, ampak ni važno, tudi če delate kaj drugega, se vam prav tako kaže. Zdaj, nekdo, ki pa išče novo službo, če ste brez službe, boste pa dobili nekaj v prometu, ali boste vozili, nekaj prevažali, hrano, ali pa boste prevažali pošto ali nekaj, torej neka aktivnost taka v zvezi z vožnjo, z premikanjem, z gibanjem, z hojo, tako da boste zelo hitri, pri delu boste učinkoviti, zelo dejavni, torej v ljubezni pa kaže strast, torej če ste v stalnem partnerstvu, zelo lepo partnerstvo, potovanje, če pa nimate partnerja, pa kot sem prej rekla, že neko lepo novo poznanstvo z veliko mero sreče, zadovoljstva, ampak boste seveda pa tudi vznemirjeni zaradi tega novega partnerstva, tako da morate tle pa se učiti umirjati. Torej vam svetujem vaje za umirjanje. To je še mene, še jaz sem prišla v tak pogon, ker čutim to energijo. No, to je bilo za vse 3 skupine, torej to.
zdaj pa vam lahko povem, da imam akcijo, torej 8. marca imam akcijo, torej zakup minut po malo nižji ceni. To si lahko pogledate spodaj, torej, kjer imam vse napisano. Torej, če želite torej osebno svetovanje z mano, me lahko pokličete, pa se dogovorimo in vam pogledam, torej, kako vam osebno torej, kažejo energije za naprej, ker vemo, da je to torej splošna napoved, ne glede na skupino, ki ste jo izbrali. Je pa ta napoved brezčasna, torej ne glede na to, kdaj boste kliknili na ta video, to takrat za vas velja. No, lepo vas pozdravljam in vam želim lep dan še naprej.